Velenjski podžupan Peter Dermol sprejel velenjske gospodarstvenike. V Žalcu bodo gradili 23 novih stanovanj. Mestna občina Celje za ohranjanje in razvoj kmetijstva namenja 100 tisoč evrov. Oslabljena Rogaška, nemočna proti Sutjeski. Še zadnjič v tem delovnem tednu, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, lepo pozdravljeni v informativni oddaji Dogodki dneva. Podžupan mestne občine Velenje, Peter Dermol, je pripravil sprejem za velenjske gospodarstvenike, podjetnike in obrtnike. Gre za tradicionalni sprejem, ki so ga letos pripravili v podjetniškem centru Standard. Poleg druženja je osnovni namen srečanja krepitev sodelovanja med različnimi deležniki, kar lahko vpliva na hitrejši razvoj gospodarstva v občini. V zadnjih letih si na mestni občini Velenje prizadevajo, da bi v mestu čim več priložnosti našlo čim več gospodarstvenikov, podjetnikov in obrtnikov. Takšna srečanja, kot so ga pripravili včeraj, so pomembna za razvoj občine in priložnost, da skupaj zarišejo smernice na področju gospodarstva tudi v prihodnje. V bistvu gre za tradicionalno srečanje, ko se poskušamo gospodarstvenikom in podjetnikom zahvaliti za preteklo upravljeno delo in seveda tudi na nek način ustvariti tisti pravi trenutek, zato da si izmenjamo neka svoja mnenja, stališča, ki jih v Velenju prav gotovo ne manjka, kajti konec koncev Velenje je pred mnogimi izzivi, kot so prestrukturiranje naše doline, kot je začetek izgradnje tretje razvojne osi, kot je zakon o zapiranju premogovnika Velenje in tako naprej. Torej je mnogo vprašanj, na katere si seveda moramo sami znati iskati odgovore. Iščemo jih pa lahko samo na takšen način, da se povezujemo, da se izmenjamo mnenja in da seveda vidimo, kaj se v prihodnosti še lahko postori. V mestni občini Velenje nenehno stremijo k zagotavljanju prostorske, tehnološke in ekonomske platforme za razvoj podjetništva, ki nudi podporo za razvoj novih produktov in programov z večjo dodano vrednostjo, pa tudi odpiranje novih delovnih mest in prijazno podporno okolje in podjetniško kulturo, še poudarja podžupan. Glede na rezultate preteklega leta, na statistične kazalce, potem lahko z gotovostjo trdim, da je bilo preteklo sodelovanje tudi zelo produktivno. Konec koncev delovna mesta so se odpirala, so bila tukaj nova delovna mesta, število brezposelnih je padalo, da še vedno smo prepoznano kot gospodarsko središče, kamor se vsakodnevno več kot 7 tisoč ljudi vozi na delo in seveda vse to nas navdaja z optimizmom, s pogumom, zato da moramo v prihodnje tudi v tej smeri nadaljevati in biti in ostati seveda gospodarsko središče tudi naprej. V Velenju že peto leto uspešno deluje tudi podjetniški inkubator za razvoj start-up podjetij, tako v Šaleški dolini kot v Saša regiji. Je pa res, da je Saša inkubator v zadnjih letih naredil izjemen preboj, da je neprepoznan samo v lokalnem okolju, v Sloveniji in tudi širše, da organizira tudi dogodke, ki gredo izven naših meja in to dokazuje, da je bila odločitev v preteklosti, da mestna občina Velenje vstopi v večji solastniški delež v inkubator Pravšnja in da smo konec koncev tukaj zgradili te prostore, prenovili prostore, kjer domuje Saša inkubator, kjer poskušamo vsako leto seveda odpirati nove ideje, nova podjetja. V preteklem letu lahko rečem, da smo iz naslova spodbujanja podjetništva namenili tudi 100 tisoč evrov v ta namen, torej tudi v začetek teh inkubiranih podjetij. In vse to so neke majhne stvari, ki konec koncev lahko čez čas prinesejo zelo velike in dobre rezultate in to si konec koncev želimo. Za spodbujanje podjetništva in gospodarski razvoj v mestni občini Velenje vsako leto namenijo kar nekaj sredstev. V mestni občini Velenje pa tudi z različnimi ukrepi privabljajo tudi investitorje, ki bi z razvojem svoje dejavnosti ustvarjali pogoje za nastanek novih delovnih mest. Kot je še poudaril podžupan mestne občine Velenje, Peter Dermol, je povezovanje še vedno ključnega pomena. V Žalcu bodo dobili še 23 novih stanovanj. Zgradilo jih bo podjetje Gradia Team, ki v Žalcu v teh dneh v soseski Frenga že zaključuje gradnjo dveh blokov. Tretji blok pa naj bi zgradili v dobrem letu dni. V Žalcu so večino od prvih 59 stanovanj v soseski Frenga prodali zelo hitro, kar niti ne čudi, če vemo, da v Žalcu takšne novogradnje ni bilo že kakšni 20 leti.
Prav zato se je investitor odločil, da zgradi še en blok na južni strani obstoječih objektov. V njem bo 23 stanovanj v 5 nadstropjih, pri čemer bodo v zadnjem nadstropju dupleksi, ki se bodo razprostirali v mansardo. Največ stanovanj bo trosobnih. In tu noter smo se najdli in tu smo najdli dosti posluha strani občine, strani župana. Drugače se mi, da sploh ne bi prišla v Žalec, ne bi zgradila niti prvega bloka, če ne bi prišla že takrat z najno idejo, ki smo imela, če naj ne bilo posluha za takrat za najno idejo, bi šla drugam, ker res veliko občin je bilo pripravljenih ponuditi zemljo, infrastrukturo in tudi idejo in tudi pomagati, da bi se ta investicija uresničila. Občina Žalec je tukaj izkazala in zato smo se odločili, da bomo naredili to tukaj. Naložba v prva dva bloka je stala 10 milijonov evrov, za gradnjo tretjega pa bodo namenili okoli 4 milijone. V podzemni garaži bo tudi 28 novih parkirnih mest. O nakupu kakšnega stanovanja v novem objektu razmišlja tudi občina. Mi imamo 468 stanovanj v svojem fondu, nekatera stanovanja so starejšega datuma in so potrebna obnove, to je za ljudi z manjšimi dohodki. Mi pa lahko ta stanovanja namenimo tudi za tiste, ki so v stanju to najemnino plačati in pa mora biti za kadrovska stanovanja. Mi imamo, mislim, da letos na voljo 221 tisoč evrov za nakup stanovanj, zdaj pa varianta, da spremljamo, kdaj kdo prodaje obstoječi bloki, kakšno stanovanje pa tam kupimo ali pa kupimo prav stanovanje v novem bloku. Se je pa župan ob robu obiska novega bloka dotaknil tudi problema parkiranja v Žalcu pri obstoječih blokih in poudaril, da obstajajo lokacije, kjer bi si stanovalci lahko zgradili parkirna mesta. Ne prevaljevati obveznosti na občino, če se nekdo, ki je nekoč skupil stanovanje, zdaj ima 3 avtomobile, nekoč je imel pa enega. In mi lahko zagotovimo mesto, mogoče bi celo pomagali, da dobijo ugodno prijet do zemljišča, vendar zgraditi bo pa moral nekdo sam parkirišča. Zato se bomo navijali, zato da si zgradimo eno parkirno hišo, v kateri parkirni hiši bo možno parkirati. Drugače pa gradimo večje število javnih parkirnih mest, plava cona, kjer je brezplačno in pa v Vrnovskem gozdu, kjer še nismo uverili plačljiva parkirišča za predvidoma 1,5 evrov za 12 ur. Če bo zanimanje za nakup stanovanj ostalo veliko tudi po izgradnji tretjega bloka, investitor že razmišlja, da bi na območje Frenge skupaj z občino Žalec umestil še en stanovanjski objekt. Mestna občina Celje je objavila razpis za ohranjanje in razvoj kmetijstva ter podeželja. Za nepovratne finančne spodbude je v letošnjem občinskem proračunu namenjenih 100 tisoč evrov, upravičenci pa se lahko na razpis prijavijo najkasneje do 13. marca. Na območju mestne občine Celje je okoli 390 kmetij. Prevladujejo majhne kmetije, saj kmetje v povprečju obdelujejo od 3 do 5 hektarov kmetijskih zemljišč, kar je manj od slovenskega povprečja, ki znaša 6,8 hektara. Od 390 kmetij je kar 200 dopolnilnih, 100 pa je mešanih in 25 čistih. Glavna kmetijska dejavnost je govedoreja, večina poljedelske proizvodnje pa je vezana na predelavo krme za živino. Skoraj polovica vseh kmetij v mestni občini Celje leži na območjih s težjimi naravnimi dejavniki za kmetovanje. Še k športu. Košarkarji Rogaške so v 18. krogu druge ABA lige na svojem igrišču 97-64 izgubili proti Sutjeski. Kljub porazu so Slatinčani, ki so zaradi poškodb in bolezni nastopili brez 4 košarkarjev prve postave, ostali v igri za uvrstitev v končnico med najboljša 4 moštva lige. Že pred srečanjem je bilo jasno, da bo Rogaška brez Vujasinoviča, Fermeta, Washingtona in Leliča težko parirala Sutjeski, ki se tako kot Rogaška bori za uvrstitev končnico druge ABA lige. Ob občutno zmanjšanem rosterju se je domači trener Damjan Novaković pričakovano odločil za consko obrambno postavitev, ki so jo razpoloženi gostje dobro izkoristili in zadeli kar 18 trojk. 8 že v uvodni četrtini. Zdaj, če bi mi bili v kompletni postavi, sigurno ne bi dobili 18 trojk. Tukaj je bilo jasno, da smo imeli pač na 5 igralcev in 2 mladinca in smo pač vztrajali v coni, ker že pretek smo vedeli, da te tekme ne moramo dobiti. In pa bil seveda cilj, da tiste ekstremno trujene igralce, kot je v semifona in Milčeva, če nekako
zaščitimo, oziroma da bote preživela to tekmo brez poškodbe, kad nam je uspelo, tako da nič kaj takega se ni zgodilo, kad nismo pričakovali in še vedno su stvari vse odprte, to tekmo pač morali izgubiti in Terme Vujasinović bo do ponedeljka sigurno dobri, prav tako Washington, u subotom se priključi zamenjava Zelića Malcolm Bernard in potem gremo naprej. Lovčan smo še poskušali zmagat, potem sledi dalša pauza in odločilne tekme ABA Ligi 2, predvsem Split. Medtem ko imamo vse nekako bolj kot ne dovolj časa po vrnitvi iz Cetinja, da se pripravimo na polfinale oziroma četrtfinale pokala. Slatinčani bodo že od jutri močnejši za ameriškega branilca Malcolma Bernarda, ki bo zamenjal Đorđeta Lelića, ki je zaradi poškodbe kolena žal že zaključil sezono. Malcolm Bernard prihaja iz znane šole Xavier, bili smo tudi deležni igralca in imeli to čas, da je tu igral Dee Davis, to je količ, ki je vedno top 25-30 v Evropi, v Ameriki. Želeo je stopo je uzmano kontakt zdavno, želeo je priti k nam, po poškodbi Lelića smo to tudi uresničili, žal, ni prispeo takoj, sam ima pogodbu do konca meseca v Katarju, kjer igra play-off, v sobotu bo tu, ne bo enostavno, ne bo takoj blestejo se vedat, en čas bo minil, ampak jaz upam, da bo to enako vredna menjava za poškodovanega, nažalost, Đorđa Lelića. Med tekmovanjem u drugi ABA ligi pa čaka Rogaško še nastop u četrtfinalu pokala Špare, kjer bo 10. in 12. februarja njihov tekmec moštvo Primorske. Kaj velik se nisi sakiral zaradi žreba, Rogaška bi raje imela final eight in eno tekmo zaradi števila igravcov, tako pač igramo v dveh dneh dve tekme. Če bomo se do takrat po mojih prejšnjih komentarjih in predvidevanjih kompletirali, bomo zagotovo trdo oreh Primorski in velika borba bo, jaz verjamem, da nam bo celo to uspelo. Z 10 zmagami in 8 porazi je Rogaška trenutno na 4. mestu prvenstvene lestvice. Na zadnjih 4 tekmah pa bo gostovala pri Lovčenu in Slobodi v Tuzli ter na domačem parketu igrala proti Splitu in Heliosu. Še vedno je vse v naših rokah, smo neki osmoljenci te lige in dobro izvedeli smo neka dva nemogoča poraza prav v Splitu in tudi pri tem za te doma, če bi to zmagali, bi danas že govorili o polfinalu, tako nas čaka teška pot za zagotavljanje polfinala, teoretično rabimo 3 zmage, praktično mogoče samo 2, ampak jedna od teh obvezna Split. Sam menim, da razen Splita rabimo še 2 zmage in čakamo neki kik širkega brega, saj bi osebno raje igrao polfinalu za MZT-om kod podborca. Jutri bo v zahodnih, osrednjih in južnih krajih pretežno oblačno, ponekod na Primorskem, Notranjskem in Končevskem pa bo občasno rahlo deževalo. Na vzhodu bo večinoma sončno, pihal bo zahodni do jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo na severu od -3 do nič, drugod od 1 do 8, najvišje dnevne od 8 do 13, na vzhodu do 16 stopinj Celzija. V nedeljo bo pretežno oblačno, nekaj sonca bo na vzhodu. Ponekod na zahodu bo občasno rahlo deževalo, popoldne pa se bo spet krepil jugozahodni veter. V ponedeljek bo suho in toplo. A do ponedeljka je vmes še vikend, izkoristite ga. Lepo se imejte in bodite z nami tudi v ponedeljek ob 18.30. Nasvidenje.